referat. Sedaj pa najavljam referat Jureta Gombača, moram reči, sodelavca, Marjanovega sodelavca z Inštituta za migracije, slovensko sedestvo migracije za RCSZU, ki je trenutno na misiji v Ugandi, sicer v okviru študija migracije, ki ga ta inštitut izvaja skupaj z univerzo v Novi Gorici, ki sta si uspeli pridobiti zelo prestižen program Erasmus Mundus, kar pomeni, da Jureta in njegove sodelavce pot pogosto vodi po svetu, migrirajo. Moram priznati, da mi je v veselje, da predstaviti njegov referat in obenem ta predstavitev zaradi številčne prisotnosti Gombačev na tem panelu povzroča tudi rahle skrbi. Ampak piše se, odkašleš in lahko začneš z referat z naslovom Deca begalcev v Sloveniji 1948-1952. Tukaj imamo dve fotografiji, zdaj so se pa že začeli zapleti. Najprej si bomo ogledali film, kratek dvominutni dokumentarni posnetek, ki ga je v prihodu otrok beguncev iz Grčije v Beograd posnela jugoslovanska televizija. Mislim, da je brez. Brala bom kar tako, kot mi ne bom predstavljala v tretjo osebo. V prispevku, ki ga je moč najti v zborniku, sem skušal opisati problematiko otrok beguncev iz Grčije, natančneje Egejske Makedonije, ki so med letoma 1948 in 1952 zatočišče pred državljansko vojno s pomočjo jugoslovanskega Rdečega križa našli v Sloveniji. Zastavil sem si tri glavna vprašanja. Prvo je, kakšne posledice lahko imajo na otroke in mladostnike vojni dogodki, ločitev od staršev in begunstvo. Drugo, kako je Rdeči križ Slovenije organiziral oskrbo otrok beguncev iz Grčije in v kolikšni meri je bila ta oskrba uspešna. Na prvo vprašanje sem skušal odgovor najti v sodobni sociološki in psihološki literaturi. Po ugotovitvah psihologov in sociologov, otroci in mladostniki, ki kot begunci prihajajo iz vojnih razmer, lahko trpijo zaradi različnih travm, stresa in stisk. To vpliva na njihovo delo ter razvoj in pa na njihovo vključevanje v družbo. Gre za vrsto motenj, bolezni, povezanih z vojno, kot so motnja posttravmatskega stresa, depresija, anksioznost, somatske motnje, nespečnost, vedenjske motnje. Na psiho otrok lahko še dodatno vpliva izguba družinskega člana. Ta prizadene njihov občutek varnosti in povzroči razvoj globokega občutka ranljivosti. Še zlasti se vse opisano potencira z begunstvom, saj položaj še naprej ostaja negotov, morebitno okrevanje pa se predstavlja v negotovo prihodnost. Na drugo in tretje vprašanje sem prav tako na dolgo in široko skušal odgovoriti v zborniku. Na današnji predstavitvi pa bi rad predstavil še pričevanje enega od otrok beguncev, ki dan danes živi v Sloveniji. Njegovo pripoved sem razdelil na naslednje etape. Začetek sovražnosti v Grčiji in Egejski Makedoniji, odhod otrok iz Egejske Makedonije v prijateljske socialistične države, prihod v Jugoslavijo in Slovenijo in organizacija Rdečega križa Slovenije, oskrba, vzgoja in izobraževanje otrok in forum biro, repatriacija, ki to ni bila. Če začnemo kar s prvo točko, konec februarja 1948 je bilo z pripovedjo. Zdaj, Jure me ni pooblastil, da povem, kdo je vir, zato ga bom zadržala zase. Konec februarja 1948 je bilo. Niti 6 let nisem bil star. Takrat so rekli, da morajo otroci bežati. Druga točka je odhod iz vasi. Mi smo bili skupina, mi z naše vasi. In so nas odpeljali čez hribe, po snegu, z osli in mulami do sosednje vasi. Potem pa so še tam otroke zbrali in potem naprej v vsaki vasi,
dokler nismo prišli 30 do 40 km do meje z Jugoslavijo. Tam so rekli, da morajo starši nazaj in mi otroci naprej in spet čez hribe peš v Makedonijo. Organizirala je vse skupaj Osvobodilna fronta, od njih sicer ni bilo nikogar zraven. Organizirano je bilo tako, da je na vsakih 20 otrok prišlo eno dekle, staro od 16 do 20 let, ki je skrbelo za te otroke. In vmes so padale bombe, bilo je vsega vraga, ne rad se spominjam teh stvari, bilo je grozno. Oni, sovražniki, so vedeli, kje mi hodimo. Spominjam pa se v eni vasi, imena se ne spomnim več, smo srečali od očetove sestre moža, ki je bil prej v Ameriki. Prišel je v Skopje, da bi nekaj urejal in so ga kar vzeli v vojsko in potem je tam še padal. Srečal nas je v eni vasi in je videl, kdo smo. Dva njegova sinova, pa hčerka, jaz in sestra, ogromno je bilo drugih in vsakemu je dal po $5. Kaj se je potem zgodilo s tem denarjem, ne vem. Za nas ni igral denar nobene vloge. Bili smo lačni, zeblo nas je, bilo je grozno. Tretja točka je prihod v Jugoslavijo. Potem smo šli čez hribe in smo prišli do Preskanskega jezera v vas Brajčino. Kako smo od tam prispeli do zbirališča, kjer so delali kompozicije za Evropo, za Češko, za Poljsko, za Mačarsko, verjetno s tovornjaki, ampak jaz se tega sploh ne spomnim. To je bilo nekje v centru Makedonije, železniško križišče Bogomila. In tam so formirali te kompozicije, bili so navadni tovorni vagoni kot živina, tam niso spraševali, kdo kam gre, šel je brat na eno stran, sestra na drugo. Imel sem srečo, da je bila moja sestra zraven, ki je bila 3 leta starejša od mene in je dobila nalogo od doma, da nas ne sme spustiti ne mene, ne sestrične, ki je bila še 2 leti mlajša od mene. Tako da nas je ona zadržala tako slučajno, da smo ostali v Jugoslaviji. Nič niso spraševali, samo razdelili so. Tako da je včasih en brat šel na eno stran, drugi pa na drugo. Nobenega starša ni bilo tam. Moj oče je bil takrat že v partizanih, mama pa nas je zapustila že takrat s tistih 40 km pred mejo. Potem so nas najprej peljali v Beograd. So rekli, da nas morajo očistiti, z DDT in praški. Bila je pač vojna. So našo obleko so vrgli stran in nas na novo oblekli. In od tam smo šli v Belo cerkvo, Srbija, a tam sem bil malo, se so nas kmalo odpeljali v Staro Goro v Sloveniji, to je pri današnji Novi Gorici. Sestra pa je ostala v Beli cerkvi, ker je bila starejša. Od 4 do 8 let smo šli v Staro Goro, tisti, ki so bili čez 8 let, pa so ostali v Beli cerkvi. Ena dekleta, med njimi tudi bratova bodoča žena, so odšle v Osijek in so se izučile za tekstilke, za tkarke, predilke in so v Skopje prišle že s poklicem. Prihod v Slovenijo. Mislil sem, da smo iz Bele cerkve prišli na Ptuj. Tako smo vsi otroci mislili, ampak nismo prišli na Ptuj, ampak na grad Borel. Z Borla so nas odpeljali v Staro Goro, in tam sem bil od avgusta 1948 do maja 1951. Sem bil majhen in se ne spomnim teh poti, razen tiste od doma, dokler nismo prišli čez mejo v Jugoslavijo. Tega se spomnim vsakega detajla, a ne rad se spominjam za nazaj, ker je bilo zelo hudo. Bil pa je še en dom. Tam so bili 4 fantje, bratova generacija. So bili v Kranju in so v Iskri končali vajensko šolo, in so v Skopje prišli kot elektrotehniki. Jaz za domove v Šentvidu pri Stični in za okroglo nisem nikoli slišal. Moja sestrična je bila 2 leti mlajša od mene in je bila v Dutovljah. Petič, oskrba v domovih Rdečega križa. V Stari Gori smo imeli šolo. Še vedno so bile z nami tiste tete, ki smo jih dobili že v Grčiji in potem so prišli še 3 makedonski učitelji, da so nas učili. Pouk je bil v makedonščini, učbenikov se ne spomnim, ni jih bilo veliko. Prvo berilo, imeli smo tablice, ni bilo zvezkov. Ja, obiski, tudi mi smo hodili ven, ne spomnim se, ali sem v Sokanu ali v Šempetru videl svoj prvi film.
Bil je to film Na svoji zemlji, tudi mi smo kot otroci peli pesmice v Solkanu in Šempetru in tam okoli, verjetno tudi v kakšni drugi vasi, pa se ne spomnim. Hodile so iz Rdečega križa ženske, enkrat so prišli tudi iz Trsta in takrat sem prvič poizkusil pomaranče, ki so jih prinesle te gospe iz Trsta. Tam je bilo strašno urejeno, meni ne vem, to je bil en od najbolj umirjenih delov mojega življenja. Čeprav se malo spomnim, ampak vem, da sem bil zadovoljen, da nisem imel nobenih problemov, siti smo bili, zdravi, sicer smo spali v spalnici, kjer je bilo 30 otrok, ampak pač tako je bilo. Ampak je bilo vse čisto, urejeno, hrana v redu, vse je bilo tako, kot je treba. Hodili smo tudi na sprehode okoli skozi Hosto, na sprehod do tja, kjer je danes gostilna Mrak. Tam je bil razstreljen spomenik iz prve svetovne vojne, eni levi in to. V domu je bilo vse urejeno. Zjutraj vstajanje, ob toliko, umivanje, razni pregledi, zajtrk, šola, kosilo, malo igranja. Včasih je bilo tudi spanje popoldan, pa se meni ni spalo. Za nas so skrbele naše vzgojiteljice, tiste, ki so prišle z nami in učitelji. Slovenske bolničarke so nastopile samo, če je kdo zbolel. Za vzgojo pa so bile vzgojiteljice, ki so prišle z nami iz Grčije in učitelji. Tam so delale tudi kuharice, perice, upravnik, ki se ga ne spomnili. Inforumbiro. Inforumbiro se spomnim še jaz tudi v našem domu, čeprav smo bili majhni otroci. Se spomnim, kako se je vse začelo in je tudi do nas prišlo, ne vem na kakšen način, da se to dogaja in mi smo tudi trgali Titove slike kot otroci, a to je trajalo malo časa. Mi smo slišali, ali od učiteljev, ali od naših vzgojiteljic, se ne spomnim, mi smo bili otroci, to nas ne bi smelo brigati, ampak se spomnim, da če smo našli Titovo sliko, takrat so bile poštne znamke s Titovo sliko, da smo tisto trgali. To nismo mi izražali navzven med sabo, eden reče nekaj, drugi drugo, a to se je hitro umirilo. Če poslušaš ljudi, ki so takrat živeli, z očetom sem se veliko pogovarjal in z drugimi, ni vse tako. Tito je veliko obljubljal in malo naredil. On jih je spodbujal, da so začeli vojno, čeprav niso bili pripravljeni, da bodo pomagali, da bodo pošiljali orožje. So pomagali in so pošiljali veliko ljudi. Saj tudi moj oče je bil ranjen, je prišel v bolnico zraven Skopja, pa so ga ozdravili in je spet šel nazaj dol. Pa ni bil edini. Bilo jih je ogromno, a ogromno jih je tudi umrlo in ležijo v skupnih grobnicah. Sedmič obiski in odhod domov. Pisem domov nismo pisali, ker je bilo prekmalo. Jure opozarja, da ni še znal pisati. Začeli pa so prihajati obiski in kot se spomnim, je prva prišla mama od enega fanta iz naše vasi in bilo je, kot bi bila tudi naša mama. Se nas ni bilo veliko iz naše vasi tam, štirje fantje in sestrična, ne, dve sestrični. Potem je čez čas prišel brat na obisk in oče je prišel, ampak ne za dolgo. Za kakšen dan, dva, ni bilo direktnega vlaka, so potovali dneve in dneve. Ko je prišel brat, ni znal jezika, še srbo-hrvaščine ne. Meja je bila proga, je skoraj šel čez v Italijo. Brat je takrat živel v Skopju, oče pa tudi. Seboj me nista mogla vzeti, ker je trajalo, da so dovolili vzeti otroka iz doma. Morali so izpolnjevati pogoje, tako da sem bil skoraj 3 leta v Stari Gori. Združevanje družine. Po me je prišel oče, ne, brat in dokumente je imel. Oni so mi pripravili kovček iz kartona, tak zanimiv, kot so bili včasih, noter so mi spakirali obleke in to in na vlak in za Skopje. Najprej smo šli v Beograd. Tam je živela tetina sestra, tam je brat pustil mene in sestrično in je šel v Belo cerkvo po sestro. Mama je bila v Romuniji. Tudi v Skopju razmere niso bile dobre. Živeli so v bloku v eni sobi, brez kopalnice, brez stranišča. Notri so živeli 2 strica, oče, brat, stara mama, stari oče in potem še mi 3 otroci. En stric je živel v Kočanih, kakih 100 km od Skopja in so prišli pogledati in so rekli, to ne gre.
kako boste tako živeli, in so rekli, bomo mi vzeli enega otroka. In smo vlekli slamico in je meni padlo, da gremo. Pa je rekla teta, naj gre sestra, ima že 12-13 let. Čez eno leto se je stanje nekoliko izboljšalo, a sestra je šla v Kočane, končala 8-letko in šla v srednjo šolo. Mama iz Romunije je prišla šele leta 1956. Moj oče je imel 5 sestra in vseh 5 je bilo v različnih državah. Ena je bila na Poljskem, ena v Romuniji, ena v Bolgariji, ena v Jugoslaviji in ena v Grčiji. Kasneje je šla v Ameriko. Tista iz Bolgarije je šla tja kot otrok in tam je bil stari oče, je imel stari oče sestrično, ki ni imela otrok in so jo posvojili. Ne prav posvojila, je bila tam pri njih. Dedek je bil na Češkem. Najprej je bil v Vojvodini, potem v mestu Bulkes. Tam je bila es teritorija grške Elas v Jugoslaviji in so tam zbirali ljudi starejše od 55 let. Tam so mu rekli, da smo mi na Češkem, pa je šel tja. Tam nas ni našel in je šel k hčerki v Bolgarijo, tja je prišla tudi moja mama. Potem pa je mama bila ena od prvih, ki je iz Bolgarije prišla v Jugoslavijo po Inforum Biroju, na to se je vrnil še stari oče. Skoraj 10 let je trajalo, da smo se vsi skupaj zbrali v Skopju. In še zaključek. Če pričevanje primerjamo zgodbo, ki jo govorijo uradni dokumenti, najdemo številne skupne točke. Pokrivajo se potek dogodkov, kraji, letnici, dogodki, tudi osebe. Vendar pa lahko skozi pričevanje razberemo tudi velik del tistega, kar je opisano v prvem delu predstavitve. Namreč, kako lahko travmatični dogodki, v tem primeru tesnoba zaradi vojne, ločitev od staršev, pot skozi Grške gore v Jugoslavijo ter begunstvo, še skoraj 50 let potem vplivajo na posameznikovo življenje in na pripoved. Vidimo pa tudi odpornost, ki otroci lahko razvijajo, če so jim le dane razmere, možnost in čas za to. Vsaj v tem primeru se je pomoč Slovenskega rdečega križa, ki je, glede na svoje izkušnje, nudil prav te stvari, izkazala za učinkovito. Avtor je za morebitno vprašanje na voljo, ni na voljo na teh naslovih, pa je. Najlepša hvala za pozornost.